Sem rekla, da ne bo nič težkega. Ful bom... Ne, dobrodošli v Celju. Tole je naš Hej, jaz sem Ana. Preden gremo danes v Guda Fooda kuhno, bomo naredili še en ovinek. Boste kmalj videli, zakaj. Dobrodošli v Celju, kjer so v srednjem veku živeli celjski grofje. Zgodbo o njih verjetno že poznate, verjetno pa niste vedeli, da so bili tudi navdih za današnjo sladico. Celjski grofje! Tole ne bo recept za navadne pustne krofe, ampak take male, lične, ameriške donate. Tole so sestavine, ki jih potrebujete. Seznam sestavin je mogoče res kar dolg, ampak recept je pa ful preprost. Za začetek rabite tako mal večjo posodo. Notri stresemo 30 gramov mletih lešnikov, 50 gramov mletih orehov, 30 gramov mletega kokosa, 60 gramov mandljeve moke, en vaniljev sladkor, 100 gramov pirine moke in 2 žlički pecilnega praška. Zdaj pa žlico fajn premešamo. Imate vi rajši te ameriške donate ali navadne klasične krofe z marmelado? Napišite spodaj v komentar. To so naše suhe sestavine, mokre sestavine, pa posebej zmiksamo v kuhinskem robotu ali pa z električnim mešalnikom. Karkoli imate doma, bo čisto ok. Potrebujemo 40 gramov kokosovega sladkorja in 2 jajci. In to dvoje že kar zmiksamo. Mešati je potrebno pri najvišji hitrosti nekaj minut. Potem pa dodamo še 1 dl soka jabolka in hruške z Lidlove lojterce domačih, 2 žlici javorjevega sirupa, 80 gramov namaza med lešnik, 1 pretlačeno banano, 15 gramov liofiliziranih malin in zmešamo do enotne zmesi. Zdaj pa postopoma dodajamo še suhe sestavine. Evo, tole je naša masa, preden damo krofe v pečico, samo še namastimo pekač. Najlažje je s pršilom, lahko uporabite tudi maslo ali pa kokosovo olje. Krofki naj se pečejo 12 minut na 170 stopinj, med tem pa pripravimo posipe in stopimo čokolado. 100 gramov čokolade lahko stopimo nad vodno soparo ali pa kar v mikrovalovki. Dodamo 2 žlički kokosovega olja, zmešamo in potem vanjo pomočimo pečene krofe. Pri posipih imate pa čist proste roke. Jaz vam bom pokazala samo nekaj primerov. No vidite, sem vam rekla, da ne bo nič težkega. Ful bom vesela, če lajkate video in se naročite na Lidlov kanal. Zdaj pa poglejmo, če so krofi vredni svojega imena. Dame in gospodje, celjski krofje!